tekma verjetno izgubljena v živahnem prvem polčasu brez zadetka. Ne, mislim, da so fanti odigrali dobro tekmo. Bila je dosti dinamična in tudi borbena po kar težkem igrišču. Najbolj me muči to za naprej, ker smo izgubili danes nekaj tudi igralcev. Rdeč karton, kjer mislim, da se njih danes ni imel enakovreden kriterij. Zlomljen nos Gregoriča, nekaznovano. Tako da bomo mogli se pokrpati in gledati za naslednje tekme. Tekmo smo izgubili dokaj nesrečno, imeli smo tudi penal, ker bi se lahko stvari obrnile, vendar je šlo danes res nekaj vse narobe. Pred vrati serija gostovanj, težko bo? Normalno, da je težko, saj smo že vedeli že prej. Važno je, da tisti igralci, ki bojo stopili na igrišče, da bojo dali tisto, kar se od njih pričakuje, se pravi še več kot danes in da se potem bomo lahko nadejali dobrih rezultatov. Ni problem izgubiti tekmo, danes ne morem zameriti, ker so se borili, pač epizode nam niso šli v prid in gledamo naprej. Torej, kar nekaj priložnosti ste si danes ustvarili, bi se drugače odvrtelo, če bi v 47 minuti gostje zadeli, domačini zadeli? Vsekakor bi bilo veliko težje, kot se je izkazalo na koncu. Seveda je Nejc danes opravil ogromno delo za nas, tako da je pomagal ekipi, da smo potem lahko preobrnili celotno situacijo. Vsekakor smo pa ponosni na to, da so fantje po takem dogodku uspeli se pobrati in takrat, ko so Goričani mečken padli, ker niso dali gol, smo mi bili sposobni zadati ta usodni udarc. Pa vendarle ste veljali pred srečanjem za favorita, je bilo to dodatno breme? Mi veljamo za favorite mogoče za medije ali pa občinstvo ali pa nekdo, ki ni redno na delu z nami. Mi vemo, koliko imamo mladih fantov in koliko je težko to vsak dan spremljati in pripravljati za tekme. Tako da mi v tej vlogi favorita se nikoli ne postavljamo sami. Je pa seveda trenutni položaj na lestvici kar zgovoren, ampak nas pa hkrati ne slepi, da je lahko en slab niz tekem zelo hitro pokvaril vse zadeve. Tako da naša koncentracija in naša priprava nikoli ne pada, ne glede na to, ali smo osvojili 3 pike ali nismo zmagali, kjer smo na lestvici. To so zelo majhni faktorji za nas. Poleg strelca zadetka, junak srečanja, lahko rečemo, pa mogoče najprej en pogled na celotno srečanje z tiste zadnje vrste kot vratar. Ja, zmeraj je neka druga perspektiva, ampak kot sem že poudaril velikokrat, ekipa je tista, ki je dala 3 točke in na koncu se ne gleda na posameznika, saj jaz tako ne gledam in sem vesel, da sem pač lahko pripomogel k ekipi, ampak k tem 3 točkam in sem vesel, da grejo 3 točke v Domžale. Potem pa tista 47. minuta, kjer ste vi šel kot junak, kako ste videli, ste računali v tisto smer oziroma kako ste prebrali igralca? To je čisto po občutku, mogoče pred tekmo kdaj pogledaš kakšne posnetke, vendar to je tiste instinkt, ki ga imaš, se odločiš in greš, pač v športu enkrat ti rata, enkrat ne.